Moji starši so bili Jože Gerbič in Margareta rojena Obreza iz znane stare cerkniške rodbine. Oče so bili mesar, mimo grede pa so se pečali tudi z živino zdravilstvom, kot samouk. Pogosto na večer so se usedli in prebirali knjigo o živino zdravilstvu, ki jo je napisal rajni doktor Janez Blajvajs. Ne oče, ne mati nista bila muzikalna, imela pa sta dober posluh. Pri mojih študijah so me podpirali sami, od drugod nisem imel nikakršne podpore. Svoja otročja leta sem preživel v očetovski hiši. Bila je to zlata doba. 6 let star sem začel hoditi v ljudsko šolo v cerknici. Ko sem kot 7-letni deček cerkvenim pevkam sekundiral pri njih petju, so me na koncu pohvalile, rekoč, glejte, kako ima Francel lep alt. Kaj je to alt, seveda takrat, če nisem vedel. Učitelj Stotin pri ljubljanski normalki je prvi postal pozoren na Gerbičevo glasbeno nadarjenost. Realko je zaključil z odliko, leta 1856 pa vstopil v preparandijo. Ljubezen do glasbe je premagala nadarjenost v risanju. Pouk v glasbi je vodil Kamilo Mašek, ki je rekel mlademu Gerbiču, da nosi zaklad v grlu. Pri njem se je začel prvič učiti teoretičnega znanja in pravilnega solo petja. Razen klavirske igre in orglanja se je pri njem učil tudi harmonije. Ko je stopil v preparandijo, je pel v zboru filharmoničnega društva. Dirigent je bil Anton Nedved. Takrat se je v tem društvu pelo Nedvedov venec slovenskih pesmi, pri katerem je Gerbič tudi sodeloval. Po dokončani preparandiji je bil nameščen kot nadučitelj v Trnovem pri Ilirski Bistrici. Kot takemu mi je bila pa tudi dolžnost skrbeti za orgljanje in petje v cerkvi. Tu sem spadajo moji prvi poskusi v kompoziciji. Kadar nisem imel za kak praznik primerne cerkvene pesmi, sem jo kar napisal. Za začetek mi je bilo dovolj, ako so ugajali uhu in so jo pevke rade pele. Leta 1861 je išel moj prvi poskus v kompoziciji pod naslovom Glasi slovenski, obsegajoč zborov in četverospevov in 3 pesmi s klavirskim spremljevanjem za solo spev. Njegovi profesori na konzervatoriju v Pragi so ga imeli za zelo nadarjenega v kompoziciji.
Ko je izvajal konzervatorij s svojimi učenci v nemškem gledališču v Pragi 11. aprila 1867, Mozartovo opero Titus, v kateri je pel naslovno vlogo v italijanskem jeziku, je na oder prišel slavni glasbeni zgodovinar dr. Ambros, mu čestital in se v imenu odbora zahvalil za lepo izvajanje partije ter zraven pristavil: "Vi boste delali čast našemu zavodu." V Zagrebu je pričela nova doba njegovega delovanja. Skupaj z intendantom, dvorni svetnik Zigrovic plemeniti Pretocki, sva imela željo, da se ustanovi hrvaška opera. Sestavil sem mali repertoar iz posameznih opernih scen. Ko smo prvič v teh scenah nastopili, ni bilo navdušenju ne konca ne kraja. Vse mesto je drugi dan govorilo le o tem. Bil sem čez 9 let v Zagrebu in to je bil zlati, najblažji čas mojega življenja. Tako zvanih ljubavnih afer nisem imel. 28. junija 1876 sem se poročil z gospico Milko Daneševo, ki je bila tedaj operna pevka za melodramatične partije v gledališču v Zagrebu. Glasbena matica v Ljubljani mu je ponudila mesto ravnatelja, pevovodstvo v Narodni čitalnici in mesto kapelnika pri dramatičnem društvu. Predsedništvo konzervatorija v Lvovu mu je ponudilo, da mu zvišajo plačo za toliko, kot so mu v Ljubljani ponudili za vsa tri mesta. Vendar je prevladalo domoljubje in Gerbič je odpotoval v Ljubljano. Rezultat odrske glasbe sta bili operi Nabor in Kres, obe harmonsko polni, zgledno grajeni in izvrstno instrumentirani, vendar z njima ni uspel, najbrž za voljo nezanimivih libretov. Ob koncu 19. stoletja je začel izdajati glasbeno Zoro, ki je bila prva posvetni glasbi namenjena revija. Po 25 letih dela v Ljubljani je zapisal: "Sedaj sem le še ravnatelj šole glasbene matice in regens kori v farni cerkvi svetega Jakoba. To poslednje mesto pa tudi v kratkem odložim. Ves ta čas mojega delovanja tukaj sem preživel mnogo veselih ur, ki so mi bile v spodbudo pri mojem jako napornem delu. Še več sem nezasluženo zaužil grenkih ur, ki so stopile v moje življenje. Zadnja leta je najraje ostajal sam, delal, užival v poslušanju velikih, lepih glasbenih del, čital življenjepise znamenitih umetnikov, poezijo naših pesnikov. Užival je v glasbi Beethovna, Chopina, Smetane, Dvoržaka, Wagnerja. Pisal je življenjepise nekaterih umetnikov, ki jih je objavljal v Ljubljanskem zvonu, članke, kakor o stoletnici Franceta Prešerna, prevajal je opere in operete, za uporabo pri solo petju in zborovskem petju je prevedel nad 50 pesmi in napisal nekaj samostojnih pesmi, od katerih je kakih 25 tudi uglasbil. Njegovemu delu in delovanju ni ne konca ne kraja." Na svojem domu v Cerknici, kjer se je mudil 18. in 19. marca 1917, se je prehladil in po kratki, le 5 dni trajajoči bolezni, mirno umrl. Concani, sì mi sei.
večer. Lepo pozdravljeni, cenjeni gostje, avtor monografije o Franu Gerbiču in letošnji dobitnik najvišjega muzikološkega stanovskega priznanja Mantovanjeve nagrade dr. Edo Škulj. Magister... Magister Zoran Krstulovič, pomočnik direktorja Narodne in univerzitetne knjižnice, ki je monografijo obogatil seznamom Gerbičevih del in pa literature o njem. Urednica dela, ki je šlo pri Celjski mohorjevi družbi, Alenka Veber. V imenu gostiteljice glasbene šole Frana Gerbiča Cirknica in ravnatelja ter pobudnika izdaje monografije Milivoja Matkoviča. Lepo pozdravljeni tudi gostje iz glasbene matice slovenskih glasbenih šol, slovenskih mest, ki jih je zaznamoval naš rojak. Vsi spoštovani obiskovalci, pozdravljeni, dober večer. Na današnji prireditvi to je tretji dogodek v nizu Gerbičevega leta. In zbrali smo se natanko na 100. obletnico skladateljeve smrti. Solistki Luci Lekina in komornemu zboru Fran Gerbič ter dirigentu Jožetu Rajku se zahvaljujem za uvodni pesmi občini Cirknica, pa za pomoč pri izdaji tega izjemnega spomenika našemu rojaku in za to župana, gospoda Marka Ruparja, vabim k uvodni besedi. Prosim. Prisrčno pozdravljeni, spoštovani gospe in gospodje, cenjeni gostje. Veseli me, da je strokovna srednja v zadnjih letih naredila velik korak naprej v raziskovanju življenja in dela številnih ustvarjalcev na področju glasbe, literature, likovne umetnosti. In to tudi tistih, ki so oblikovali in so oblikovali kulturni razvoj slovenskega prostora, pa jih je zaradi drugačnih svetovno-nazorskih pogledov zgodovinopisje pozabilo. Številni strokovnjaki si prizadevajo, da bi ustvarjalci vendarle dobili svoje mesto. Ključne pri tem se mi zdijo predvsem pobude lokalnih skupnosti, ki se želijo biti seznanjene s preteklostjo, da bi jo lahko unovčile za prihodni turistični in kulturni razvoj naših krajev. In ravno prizadevanje lokalnega okolja je tudi pripomoglo k nastanku monografije Frana Gerbiča, po katerem se po drugi svetovni vojni kot domoljubu in avtorju cerkvenih pesmi ni veliko govorilo. Prepričan pa sem, da bo v letošnjem letu, ko poteka 100 let od njegove smrti, v naši občini in tudi širše, v njem velikokrat tekla beseda. Tudi zaradi pričujoče knjige, ki ne pomeni samo doprinos k stroki, ampak tudi občini Cerknica in njenim prebivalcem, za kar sem vsem, ki so sodelovali pri pripravi, zelo hvaležen. Prepričan sem, da nam lahko življenje in delo Frana Gerbiča prineseta nova spoznanja, ki so aktualna še v današnjem času. Tudi Gerbič je odšel službovati tujino, pa se je napogodbila Narodne čitalnice, glasbene matice in dramatičnega društva vrnil domovino. In to kljub višji plači, ki mi jo je ponudil Lvovski konzervatorij. Profesorsko mesto je zavrnil z besedami, da v sebi čuti dolžnost in željo, da prispeva k razvoju glasbene umetnosti v svoji domovini. To vrstna miselnost je dan danes zelo redka, čeprav bi jo naša država še kako potrebovala. Želim vam lep večer še naprej. Hvala. Hvala lepa gospodu županu. Danes nas bo spremljala Gerbičeva glasba. V nadaljevanju večerja bodo peli in igrali profesori ter profesorice iz domače glasbene šole. Sledi Ave Maria. Izvedli jo bodo sopranistka Teja Seksida, artistka Ivana Barčič-Mišič in pianist Tadej Podobnik. Fran Gerbič se je kot skladatelj cerkveni glasbi posvetil dvakrat. V Trnovem, takrat pri, danes v Ilirski Bistrici, kjer je poleg dela nadučitelja opravljal tudi delo organista in pevovodje, kar pomeni, da je v svoji prvi službi skrbel tudi za glasbeno podobo svetih maš. In mimo grede tudi Bistričani ga imajo v lepem spominu, predvsem kot graditelja prve šolske stavbe v njihovem mestu. Komaj 17 let je bil star, ko je začel kot učitelj pisati tudi njihovo krajevno zgodovino. In če se vrnemo k njegovi cerkveni glasbi, ko je Fran Gerbič po več kot 30 letih postal glasbeni vodja v cerkvi svetega Jakoba v Ljubljani in odbornik Cecilijinega društva, je znova začel pisati cerkvene skladbe.
In gospod Šulj, ko boste brali monografijo, ugotavlja, da so imele predvsem uporabno vrednost, kajti cerkvenih skladb v času, ko ni deloval kot organist, ni pisal. Torej, čas je za Ave Marijo. Ponavljajoči se motiv na vsaki drugi strani monografije, ki bomo predstavili, so orgle iz naše župnijske cerkve. Čez 10 let bodo stare 200 leti. Dr. Šulj se jim je posvetil v knjigi in pravi, da ko bodo obnovljene zabele, bomo spoznali, kakšno dragocenost smo rešili. So največji ohranjeni inštrument Janeza Bogomirja Kuhnata, mojstra neprekosljive zvočnosti, pravi. In ko so kupili nove, naši predniki na srečo starih orgel niso odstranili. V cerkvici pa hranimo še eno dragocenost, skladateljev klavir. Javnosti ga je zapustila skladateljeva hči Jarmila, prva Slovenka, ki je v Pragi opravila celoten konzervatorij iz solopetja in klavirja. Gerbičev klavir, shranjen je na njegovem domu, je na Dunaju sredi 19. stoletja naredil takrat najbolj priznani mojster Ignac Bösendorfer, in samo dva sta ohranjena v Sloveniji. Obnova tega glasbila pravzaprav ne bi smela predstavljati prevelikega bremena tudi širši slovenski javnosti ne, kajti Fran Gerbič je narodu posvetil večji del svojega ustvarjalnega življenja, pravzaprav ločnice med službo in prostim časom ta gospod ni poznal. Na klavirju bo skladbo, ki jo je Gerbič posvetil svojemu znancu in dopisovalcu, pesniku ter tajniku črnogorskega kneza Jovanu Sundečiću zaigral Tadej Podobnik. Thank you.
Monografija vsebuje tudi sestavek Gerbičevega sina Huga, kako je komponiral moj oče. Tako izvemo, da je komponiral najraje v naravi okoli cerkvice. Za opero Nabor je ure in ure poslušal modrovanje možakarjev v cerkvici, zahajal v Kušlanovo kovačijo, pa spoznal nekdanjega nočnega čuvaja na Rankeku, ki mu je predstavil napeve, ki jih je pel ob polnih nočnih urah in poslušal je petje fantov pod lipo. Frank Erbič je bil z dušo in srcem predan slovenstvu in se je posvečal tudi naši ljudski pesmi, ne samo izročilu. Rojak je ljudske napeve rad po svoje harmoniziral. Na pomembnost ljudskega blaga ga je prvič upozoril ruski skladatelj Balakirov, ki ga je pobaral, naj mu vendar zapoje kakšno slovensko pesem. In spomnila ga je na rusko. Violinistka Mojca Brank, mezzosopranistka Rebeka Kren-Dragolič in Tadej Podobnik na klavirju bodo zdaj izvedli Gerbičeve priredbe ljudskih pesmi. Si sucederá, si glina la noche, si lluvia.
dr. Efran Gerbič priredil pesmi iz ljudske zakladnice. Med prvimi ljudskimi pesmimi, ki smo jih verjetno vsi znali zapeti, je tudi Barčica po morju plava. No, ampak v monografiji je tudi Gerbičev zapis, v katerem izvemo, da ta pesem sploh ni ljudska. In skladatelj je to izvedel kar sredi cirknice, ko je srečal njenega avtorja. Toliko še izdam za zdaj, da je Barčica iz pesmi rezala valove pri reki. Glasbena šola pa nam bo v nadaljevanju pripravila njegovo večerno pesem. Po prebiranju monografije smo lahko prepričani, da je gospod Gerbič preživljal mirne večere in imel mirne noči ter mirno spal, tako kot ljudje z dobro vestjo. Gerbiča, piše Stanko Premrl, nismo le kot glasbenika visoko cenili, ampak tudi kot sicer vrlega, vernega in ljubeznivega moža radi imeli. Na njem ni bilo nič visokega, odbijajočega, pač pa vse tako domače in preprosto in prikupno. Še govorico je ohranil čisto cerkniško in tudi kot tak nam je dopadel. Večerno pesem bosta izvedla pianist Ivan Marinović in na trobenti bo z njim igral Daniel Savnik. Naš Fran Gerbič je bil odličen pedagog tudi, kar potrjuje zapis Pavla Kozine v nekrologu. In končno, dragi Gerbič, beremo, poslavljam se od tebe kot učitelja. Hodil sem po svetu, spoznal sem veliko učiteljev petja, med vsemi pa dajem tebi prvo mesto.
Nisi bil učitelj, ki spravi s pretirano pedanterijo učenca do obupa in potem naprej. Bil si učitelj, ki vodi učenca z ljubeznijo do stvari, potrpežljivo, višje in višje. Fran Gerbič pač ni bil samo teoretik, imel je bogate pevske izkušnje. Bil je prvi v vrsti slovenskih tenoristov, ki so uspeli v tujini. Že njegov prvi učitelj v Ljubljani mu je dejal, da v grlu nosi zaklad, no pravzaprav so se, kako ima mali France, lep glas čudile že pevke v cerkvi na Taboru. V svoji mednarodni karieri je zapel kar v 26 operah, seveda v različnih jezikih in že v hvale. Še vedno sta z nami Rebeka Hren-Dragolič in Teja Saksida. V pesmi V noči jo bo zdaj na klavirju spremljal Ivan Marinović.
Kole, spoštovani, Gerbičeva beseda se, oziroma pesem, glasba se zdaj umika še besedam o njem. Takšno majhno dnevno sobico smo si pripravili in na oder vabim pisca monografije Fran Gerbič 1840 do 1917, doktorja Eda Škulja, urednico Alenko Weber, magistra Zorana Krstuloviča, avtorja seznama glasbenih del Frana Gerbiča in literature o njem, ter seveda pobudnika izdaje monografije, ravnatelja glasbene šole Frana Gerbiča, Milivoja Matkoviča, lepo prosim, če se mi pridružite. Tako za začetek našega pogovora najprej seveda najlepša hvala za to delo in iskrene čestitke še posebej doktorju Škulju ob njegovem izidu. Gospod Škulj, pa bi mogoče začeli kar z vami. Gospod Matković je rekel, da ste čisto brez obotavljanja sprejeli pisanje monografije o Franu Gerbiču, ampak mislim, da ne samo zato, ker ste pred 20 leti uredili zbornik o njem. No, to je bil tudi izziv, ne? Ker sem že pripravil in par biografije, recimo o Hišarju, potem o Trubarju, delamo tudi o Galesu, se mi je zdaj spet en tak primerni izziv, da je človek lahko razišel na drugo področje, ki do zdaj še ni svojo to povajal. Vsekakor je bilo pa dobro izhodišče, Gerbiču sem povedzli, ki smo dobro, ki je organizirala Akademija za glasbo in teološka fakulteta, in potem so vsak let izhajali ti zborniki, ki so bili res kvalitetni in zelo dobro osvetljivo vsakega od teh skladatelj, ki smo jih nadaljevali. In monografijo pa ste razdelili na tri dele, na Gerbiča o Gerbiču, potem drugi o Gerbiču in Gerbič po Gerbiču. Zakaj ste se odločili za ta način? Sebe se človek išče, kako bi bilo ne bilo učeno razdelo in knjigo ali na poglavje, a tudi en članek, celo vsak stavek, lahko primetavaš besede in to, ker ne zapojem. In se mi zdi, da je dobro se mi s to, ker se nekako bi to razdelo, se to bi veliko materijale, ki je bilo. In potem se bo odločilo tako, ker nisem hotel ponavljati to, kar je on pisal, o sebi, ki ima zelo veliko tako autobiografskih spisov. Ali smo jih bomo prav na prvem delu dodali te autobiografske spise in potem na drugi deli to dopolnilo. Sploh tudi ti deli po Gerbiču, Gerbič po Gerbiču, ki so po smrti, kaj se so se zanim, tudi se izkazala glasbena šola Cerkvica, kot nositelj s teh podnosti. Hvala lepa, sami ste rekli, ne, da ste imeli res precej gradiva, no in tej monografiji pa je dodana tudi bibliografija Frana Gerbiča, zelo je obsežna. Gospod Krstulović, ste to pričakovali ali vas je vseeno presenetilo? Ja, zdaj, glede samega obsega, opusa Frana Gerbiča za njegove zapuščine, v bistvu nima presenečenja. Oba opusa, zapuščine je popisana, deloma se nekaj vnuku delamo v zgodovinskem arhivu in v bistvu že obstajajo katalogi, ki ti povejo približno, koliko je zadeva dolga. Tisto pa, kar je bilo presenečenje, ker vsaka zapuščina prinese neko tako, nekaj, kar nisem pričakoval, je bilo v bistvu količina dela, ki je bilo treba vložiti v samo identifikacijo skladu. Treba vedeti, da se je zapuščina, ki je razdeljena na dve inštituciji, je prišlo do takih stvari, da je pol neke skladbe, pa nekega cikla skladb, je v eni ustanovi, polovica v drugi, potem je to treba seveda združiti, ko se znamo. Potem je bilo tudi dost skladb, zlasti cerkvenih, ki so bili brez naslova, brez teksta podpisanega. Seveda, delo je dosti krat nahitro, tekst je poznal, ga je imel v glavi, zadeva je bila za uporabo in seveda tega ni bilo potrebno zapisati, ampak seveda po popisovanju take stvari treba prepoznati, urediti in postaviti na pravo mesto. In seveda zaradi takih stvari je gospod Škulj zelo potrpežljivo čakal kar nekaj časa, da se prebijem skozi vse ta vprašanja, te probleme s prepoznavo samih skladb. Ko
Koliko časa, verjetno je tukaj vaše večmesečno delo zbrano? Ja, trojan je kar eno leto pa pol. Leto pa pol. Seveda, zdaj treba to vedeti. Ne? Te stvari običajno počnem ob vsem drugem. In sve, če bi več čas lahko posvetil temu delu, bi to trebalo nekakrat manj časa bi treba uporabiti. Pač tako je, ne? Toliko časa, koliko lahko nameniš, da pač nameniš. Seveda, dodatni čas je bil tada, da bo treba iz moje matične ustanove, ker je iz Luka, iz Narodne dresne knjižnice, ker je približno dve tretjine zapuščine ohranjene, hoditi v zgodovinski arhiv. In to spet vzame čas. Dobro, da ste si vsi vzeli čas in seveda tudi Celjska Mohorjeva, ki je izdala res izjemno kakovostno monografijo, vsebinsko, oblikovno. Gospa Weber, kadar dobite ne, na založbi kakšno tako pobudo, se ustrašite ali ste veseli? Torej, najprej lepo pozdravljeni tudi v imenu najstarejše slovenske založbe, Celjske Mohorjeve družbe. Hvala za vaše vprašanje. Takole bom rekla kot urednica, ki ima za seboj skoraj že 30 letja urednikovanja in v teh 30 letih z doktorjem Edom Škuljem tudi sodelujeva. Marsikatero sva skupaj ugnala. Nisem se tokrat ustrašila obsežnosti dela. Mogoče sem se ustrašila tako v narekovajih svoje odgovornosti do monografije, kajti z njo sem povezana tudi na še na en način, ki si ga lahko vsak, ki je urednik, samo želi. Torej, da urejaš knjigo, ki ti je blizu, da urejaš knjigo notranjca, da urejaš knjigo Cerkničana, torej kraja, mimo katerega se vozim tudi že nekaj desetletij. Drugače je pa naša Celjska Mohorjeva družba v svoji 165-letni zgodovini naklonjena ohranjanju kolektivnega zgodovinskega spomina, še posebej tako pomembnega skladatelja. Ne nazadnje, ko sem prebirala avtobiografske spise, ki jih je Fran Gerbič napisal, mogoče bi bil lahko v nekem drugem času, okolju, Fran Gerbič tudi pisatelj, ne samo skladatelj. Ja, pravzaprav ta monografija na nek način negira to, ko pravimo, da je današnja družba površna. No, gospod Matković, rekli ste, ko sva se pogovarjala pred dnevi, da ste že 10-12 let razmišljali o tem, da bi si Fran Gerbič zaslužil monografijo. Zakaj? Ja, o tem razmišljam vse 15-20 let. A, toliko. Ja. Moram reči, da sem bil veliki zagati. Kako začeti s tem monografijo? Kdo je ta prava oseba? Poznal sem dosti profesorjev, dr. Škur je bil moj profesor, pa še dr. Kuret, pa mladi muzikologi so tudi, ampak po dolgem premišljevanju sem se odločil za dr. Škulja, ki mislim, da on, ko stvar vzame roke, tudi zaključi in dokonča. Tako da to je bilo tudi v tem primeru, sicer zdravljeno peš, ampak vseeno je prišel do konca in stvar je speljal na najvišji ravni. Zdaj, o Gerbiču kako, zakaj? Zakaj? Veliko vprašanje in lahek odgovor. Zaradi tega, ker je eden od ustanoviteljev slovenske glasbene pedagogike, eden od ustanoviteljev slovenske opere in prvi skladatelj simfonije na slovenskem. Recimo v enem stavku lahko povem, zakaj. Monografija. Monografije so deležni sami veliki ljudje. Tisti, ki so nekaj za sabo pustili in tisti, od katerih bodo naslednji rodovi nekaj imeli. In od tega bodo sigurno imeli, glasba se izvaja. Če pogledamo kronološko za nazaj, recimo 1910. leta je imenovan za častnega člana glasbene matice,
1923. leta je poimenovana ulica v Ljubljani v Trnovem po Franu Gerbiču, 32. leta so postavili pri glasbeno Madiso 8 kipov, recimo med tem je tudi Fran Gerbič z leve strani vhoda na Vegovi 5, kot prvi ravnatelj glasbene Matice in Matej Hubad na desni strani kot drugi ravnatelj. Potem 1964. leta je glasbena šola Frana Gerbiča imenovana po njemu. Ne, to je pač neki, ker ljudje pravijo, kaj smo naredili za Gerbiča. Nismo nič naredili, veliko je narejeno, vseeno. Ne more se pohvaliti toliko skladateljev, da ima, da je toliko stvari posvečeno njemu. Tako da mislim, da je to smetana na torti ta monografija, sledi pa seveda še dokončna ureditev muzeja gor na Taboru. To je bilo za ene zaključek in seveda, da se čim več skladb izvaja njegovih po glasbenih šolah. Se vemo, da v Sloveniji imamo 69 glasbenih šol, 26 tisoč učencev, 2 tisoč strokovnih delavcev in to je ena popotnica za njegove naslednje rodove. Se je on zastavil svojo življenjsko pot kot učitelj, pol pa učitelj glasbe. Se pravi, zaenkrat to. Gospod Škulj, gospod Matković je zdaj dejal, ne, da Fran Gerbič ni bil samo skladatelj, bil je veliko več, bil je pevec, pedagog, urednik, pisec, dirigent, če bi lahko naštevali. Katera njegova vloga je najpomembnejša? Ali je njegova veličina prav tem, da se je izkazal vseh? Španski pedagog pravi, da veliko objavi, malo stisne. Kemuča varka pa ko prijeta. Se mi zdi, če mi na hitro povem, recimo primer je tak, je gospod Marjan Lipovšek. Vsi ga poznamo kot velike skladatelja, pa prvi hkrati pianist, potem je bil direktor filharmonije, direktor operna. Svetovcev odreč, ne? Politev vsega glasbenih je bil prevajalce in možno da prevedel, ne, to sem dobil v knjigo, tudi od Anima Dendrija Bach. Je bil en velik alpinist, to je bili ustno na severne steli. Ampak, kaj je pozapravo Marjan Lipovšek pustil za svoj nekaj velikega? Hoče to reči, človek se mora tudi nekako veliko omejiti na določeno področje, in potem lahko nekaj narediš, nekaj stisneš. Zato vse je občudovanje vreden, ker je počin tega. Poleg tega je bil tu čas tak, ki je na to silo, da je bil posod, ker je bil na svoj krom. Ampak začeli se eno s ene sektorju te muske posvete v drugi, ki večer. Kot pravite, ne, živel je v zelo zanimivem času za Slovence, in to odraža tudi ta monografija, ki je zanimiva ne samo za glasbenike, tudi za zgodovinarje, za sociologe, predvsem pa se mi zdi tudi za družboslovce in vse tiste notranjce, ki jih zanima domoznanstvo. Verjetno ta njegov čas, kjer je živel, to odraža, se mi vem, to mogoče bolj vprašanje za gospo urednico. Skoraj ga bi rekla, ne? Tvoj uredniško. Ja. Če ostanem v cerknici, pa gremo desno 100-200 metrov na Tabor, mislim, da je redko kateri kraj, redko katero mesto v Sloveniji na majhnem območju tako bogato, rojstni kraj, pisatelja, prevajalca Jožeta Udoviča, rojstni kraj, skladatelja, pedagoga Frana Gerbiča in ne nazadnje tam stoji tudi obelisk, danes še vedno največjemu polihistorju. Kot je že prej dr. Edo Škulj dejal, je pomembno razumeti Frana Gerbiča skozi čas, v katerem je živel, torej rojen sredi 19. stoletja, ko je slovenski narod šele začel spoznavati
vso lepoto slovenskega jezika. V sredo 19. stoletja sodi ne nazadnje tudi ustanovitev naše prve, najstarejše slovenske založbe, torej naše Mohorjeve družbe. Skratka, vse meni osebno, kot ljubiteljici kulturne zgodovine, je to delo, ta monografija pomembna tudi zaradi vsega, vse te širine, ki ste jo zajeli v vprašanje. Sama nisem glasbenica, nisem muzikolog, to ne pomeni, da nimam glasbe rada, ampak Fran Gerbič mi je dal svojim delom neko novo vedenje o dobi, o času, o katerem je živel. In ko smo pripravljali monografijo, mi je nekoč v pogovoru dr. Škul dejal, ali pa mogoče gospod Krstulovič ali profesor Matković, takrat so bili operni pevci izpostavljeni prehladom in tako naprej, ni bilo zdravil in mogoče se tudi zaradi tega Gerbič ni razvil v ne vem kakšnega opernega pevca. In nekaj boste zasledili tudi, da je preden stopil na oder neke operne hiše, v rokah držal enega od dvojčkov, torej enega od sinov, ki mu je dobesedno na rokah umrl in je potem Gerbič moral vseeno iti peti. Skratka, meni se zdi monografija Frana Gerbiča pomembna, ne samo za Notranjsko, na tej strani Javornikov in pod Slivnico, ampak za celotni slovenski kulturni prostor. In kamorkoli je Gerbič prišel, kjerkoli je deloval, je s seboj v srcu nosil to domoljubno zavest. O tem ne nazadnje pričajo tudi kraji njegovega bivanja. Danes mislimo že, če gremo, ne vem, v Brusel, to so danes drugačni kraji, drugi kraji, kamor odhajajo naša slovenska inteligenca. Poglejte, sredi oziroma v drugi polovici 19. stoletja, ko še ni bilo sodobne tehnologije, je Fran Gerbič zame deloval zelo široko. Poznal je Dunaj, poznal je Prago, poznal je Lvov, šel je kot 17-letni fant v Trnovo pri Ilirski Bistrici. Torej, zelo širok je ta njegov prostor delovanja, da ne omenjam potem Ljubljane. Skratka, mislim, da bodo imeli tudi še tisti, ki bodo želeli napisati še kakšno poglavje, še kar lahko nek motiv, nek izziv, kajti monografija je nekako tudi tako zastavljena, da ne prinaša odgovora na vsa vprašanja. Ampak imam še eno vprašanje za vas, ne? Torej Fran Gerbič, ste rekli, ni bil tipičen zaprt notranjec, ne, je kar hodil naokoli. Ste pa ponosni kot notranjka, da je pri izdaji monografije sodelovalo kar nekaj notranjcev, domačinov in ne nazadnje tudi dr. Škulj z bližnjih velikih lašč. Ja, je povedala, ko je monografija izšla, hvala Bogu, že 14 dni pred današnjim dogodkom, včasih smo jih iz tiskarne pripeljali tih pred predstavitvijo. Tisti dan sem bila na letnem dopustu in potem mi tajnica pošle SMS in napiše, no, držim Gerbičevo knjigo v rokah, ma je težka. In potem mi nazaj odgovorim, je težka, kot smo težki notranjci, v narekovanjih težki. To pomeni, da imamo veliko širino in veliko za povedati. Tako je, kar dve notranjki, ne nazadnje, sva upleteni v to zgodbo, prihajava iz začetka sveta, to je iz Babnega polja. Namreč v knjigi je poleg mene sodelovala nevede tudi bohemistka Albinca Lipovec, profesorica češkega jezika, ki je pred leti objavila čudovit potopis
češkega pisatelja Jana Nerude. Potem je tukaj seveda moj veliki prijatelj Edo Škulj, ki prihaja iz Velikih Lašč. Tudi njegova življenjska zgodba je presunljiva in navduhujoča. No, potem, da ne govorim o profesorju Milivoju Matkoviču, ki si sploh ne upa pomisliti na to, da ne bi bil notranjc. No, in potem imamo tukaj še fotografa iz znane fotografske cerkniške družine. Njegov dedek me je fotografiral, ko sem šla leta 88 v srednjo šolo v Postojno. Tako da, Blažen Vršič, tako. Je malo drugače, če domačini pripravljajo, ne? Se veste, kakšni smo notranjci, ne? Kaj nam bojo drugi govorili, kaj je prav. Ne? Tokrat smo vam povedali oziroma vam govorimo, kar pravi ljudje. Tako, in človek, kar ne more odložiti monografije, ko enkrat začne brati in ponavadi si mislimo, da mogoče v seznamih, različnih seznamih ne moremo najti nič zanimljivega, ampak sploh ni res. Celo seznam glasbenih del Frana Gerliča je zelo zgovoren. Mogoče gospod Krstulović, kaj nam pove? Ja, tis, ki rad bere seznama, pa jih zna brat, lahko not najde marsi kaj. Sam seznam je zastavljen tako, kot en kaže pot skozi zapuščino, torej da bralcu, da bralec najde, če že neki ve neki naslova, si zamisli, da si vprašanje, na kaj recimo katere tekste je Gerbič pisal, dobi tudi tam informacije o tem, kakšne vrste skladb je napisal, naprimer pisal, koliko je kakšnih skladb. Potem take zanimivosti pojavijo, naprimer, da se ukvarja večinoma s tekonomanimi manjšimi formami, zbori, samospevi, klavinsko glasbo, da je sicer napisal simfonijo, ki je tudi v bistvu prvi slovenski skladatelj, ki je napisal simfonijo, vendar, da so velika dela prav njegovem opusu izjema. Poleg te hoper, poleg še neki kantat večjih del, se ukvarjajo z manjšimi zadevami. Da je, mislim, da so potem na eno vprašanje doktora Škulja, pa tudi mislim, gospoda Matkoviča, smo poskušali poiskati recimo neki za kakšno komorno zasebo. Pa tega ni. S tem se recimo ni ukvarjal. Potem se je povedal marsikaj o kako bi tamo rekli, recepciji glasbe Frana Gerliča skozi ne samo njegovo življenje, pa tudi potem po njegovi smrti, recimo skozi objave. Vidiš, koliko stvari je objavljenih, kaj najbolj pogosto objavljeno, v kateri so tiste najbolj popularne skladbe, lahko ugotovimo, da je vsaka večja pa bolj pomembna zbirka zborovskih skladb se pobala tudi zbore Frana Gerbiča, kakšna antološka izdaja samospevo, prav tako samospeva Frana Gerbiča. Ugotovimo tudi lahko, da klavirska glasba njegova je izdana večinoma, se zdaj spomnim po seznamu, za čas njegovega življenja. Recimo pozdneje se od njegove smrti do danes ni zbirke, ki bi ga vsebovala samo njegove klavirske skladbe. Zanimljivo je recimo tudi to, da se tudi vidi iz seznama, da recimo, da njegove zborovske skladbe v posebni publikaciji so bile objavljene, mislim, da leta 67, leta že 50 let do tega, da je Gerbič imel publikacijo, ki je posvečena samo njegovim skladbam. Čeprav seveda živi v repertoarju, živi skozi skladbe, skozi publikacije takega antološkega značaja, se pravi, ki je dal pregled nekega področja. Seveda potem za tistega raziskovalca, ki želi naprej raziskovati njegove skladbe, potem seveda se znamo najde vse podatke, kje se kaj nahaja, kje so tisti delčki, ki so razsuti, kje kaj inštitucije hranijo, v kakšni obliki in tako naprej. Pri seznamu delo Franu Gerbiču, ki ste ga tudi naredili, mi je pa najprej padlo v oči, kako zelo se mu posvečajo tudi na Hrvaškem. Ja, tudi že za čas njegove življenja, pa tudi kasneje, so njegove skladbe prišle tudi v pesmarice, ki so kot pomembno del glasbenega življenja, če se spomnimo samo pesmarice glasbene matice, pa slovenske pesmarice Aljaža, to je repertoar, ki je zbran konec 19. stoletja in se potem obnavljal skozi
do današnjega časa. Prav tako je v, nekako v Zagrebu ostal z nekimi svojimi skladbami v zagreških izdajah v spominu. Potem tudi je prišel v učbenike za šolsko za mladinsko petje. In so bilo Lovska še take skladbe, ki so se politiskovali in so v bistvu tudi v tem pedagoškem procesu bili prisotni, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v teh drugih delih te nekdanje skupne države. Tako kot torej pravi gospod Krstulović, pedagogi so uporabljali njegova dela, gospod Matković, verjetno je bilo njegovo pedagoško delo izjemno. Ja, začel je se pravi s 17. leti 1857. leta v Trnovem pri Bistrici. Takrat je počal pač učitelj, je bil splošni učitelj. Seveda, poleg tega je orglo v cerkvi in imel crkveni zbor. Potem drugo njegovo obdobje, lahko rečemo, da se je začelo v Lvovu 1883. leta, se pravi 82. mu je umrl sin Viktor in potem se odločil, da ne bo več nastopil na opernih odrih kot pevec tenorist. In tam je dobro mesto profesora na konzervatoriju za glasbo. Koliko sem bral, v tistem času, 4 leta tam poučeval, vsi študenti so hoteli pri njemu študirati petje. Se pravi, on se otepo temu delu, ker je moral delati sobota, nedelja, dopodne, popodne, bil je zelo cenjen. Tako da so ga čez 4 leta komaj pustili iz Lvova. Celo eno leto so čakali, da videl, če se bo premislil. Ampak on je trdno odločil, da bo se vrnil v domovino in da bo se posvečal domovini začetkom glasbenega postvarjanja. Potem 1886 na povabilo treh društev ljubljanskih glasbene matice treh društev je sprejel pač službo in moram reči, da je delo v teh društvih kar 36 ur poučevanja. To, če primerno z današnjim delom učitelj, to je enkrat več. Poleg tega je bil ravnatelj, pisal spričevalo, pobiral šolnine, programske liste pisal, delo je cele dneve, se pravi, šola mu je bila drugi dom. Ja, in preden se je to zgodilo, ne, pa je zapel v 26 operah v različnih jezikih in to samo do 40. oziroma 42. leta. Doktor Škulj, je to veliko? Ja, zelo veliko. Prekajte so se pogovarjali profesor Maskovičnik, da je bravo Marjana Molako, ki je spravljitelj na list 20. stranitve, da je bil repertoar samo 35 oper. Jaz se je poslušal o njemu od tega. Samo od tega je 540 let. To je vse nekako veliko, tudi vse, kar danes ni več aktualno, ker danes pojmo vse v originalu in med tem, kjer bo prevodil in sprejšil. Potem, ko tega se pa prihajali, medici so peli Verdi v Nemščini, Italijani pa valjajo v italijanščini. V monografiji, dr. Škulj, podpirate zanimivo vprašanje, ne dvomite o tem, da je bil nadarjen, da je bil marljiv. Podvomite pa malo v zadostnost njegove izobrazbe oziroma se vprašate, če sta bili 2 leti študija dovolj? Mislim, če bi tudi pogledal človek današnje študije, pa se tega vidim, da ste razlike. Dve leti študije za solo petje in za kompozicijo so imeli zdaj malo premalo dobro podvajo. In da je nam tudi tisti vzrok, zakaj ni še bolj izvokovno kompozicijo, tako da se je mokro. Ja, in pravite, je tudi škoda, ne, da ni dal komu napisati libreti za svoje 2 operi. Malce nam burita domišljijo, tudi zato, ker je snov zadnji iskal na Notranjskem, pa sta samo libreta pomankljivost. Je samo libreto pomankljivost pri operi Kresi in nabor? Je tudi glasbeni pomankljivost. S
sem vam zrobili nekaj lepe otvinke in vdalo je vse skupaj sem pa nekaj to predolgo vlečenje in tako. Ni postavljeno za njega. On se morda po to zvedovati po Valmeri, ker Valmeri je sam po so svoje ljubite. In je celo nekateri pravi, da je bolj pomembno podpisa, kot pa kot skladate. In je morda po to tukaj javno posnevo, da bi ni uspeli. Tudi Wagner, recimo gospa Weber, je omenjen v imenskem kazalu, ki ste ga izdelali za monografijo, izdelali ste tudi krajevno kazalo, razen da je bil obrnjen k slovanskemu svetu, da to se vidi že na prvi pogled, kaj lahko še opazimo iz teh dveh kazal? To, malo morava tudi kaj pustiti, da bojo ljudje prebrali in ne odkriti vseh skrivnosti. Lahko vam pa povem, da je izdelava imenskih in krajevnih kazal izjemno zanimivo delo, če ga tako vzameš. V imenskem kazalu je več kot 700 gesel. Torej, v monografiji, to pomeni, da je v monografiji objavljenih 700 imen. In vsa ta imena so povezana z življenjem in delom Frana Gerbiča. Ko sem pripravljala imensko kazalo, sem seveda naletela na težja mesta, ki jih je bilo geslo, govorim kot geslo, ki jih je bilo težje razložiti, pojasniti, kajti pisci 19. stoletja, tudi Gerbič sam, so navadno omenjali samo priimek in je bilo potem težko najti ime. Da bi bilo vse skupaj bolj zanimivo, pa smo vam dodali poleg imena tudi osnovne biografske podatke. Mlakar, Vejca, župnik v Cerknici. Kdo je bil ta župnik, bojo odkrivali drugi. Potem recimo sama sem bila presenečena, da je lastnik danes še vedno delujoče gostilne Stari Tišler prihajal iz Cerknice, da je bil uspešen podjetnik in tako naprej. Torej, krajevno imensko kazalo predvsem kaže ta to širino, ki jo je Gerbič imel. Pokažejo nam, s kom je imel opravka, s kom je bil prijatelj, kako je bil prijatelj s češkim pisateljem Janom Nerudo, in tako naprej. Vsaka resna monografija mora vsebovati tudi imensko in krajevno kazalo. In marsikdo izmed domačinov bo poiskal ali pa upal, da bo našel svoj priimek v imenskem kazalu. In to je lahko potem za raziskovalca, zgodovinarja prva spodbuda in potem se začnejo odkrivati nova obzorja. Je to malo zoprno delo, dokler ni narejeno, ker moraš paziti na sklanjatve priimkov in tako naprej. Imaš te korene, iz katerih brskaš si zelo hitro, moraš potem še petkrat prebrati knjigo. Ampak mislim, da daje to v monografiji še neko dodatno težo in seveda mladim raziskovalcem, mladim muzikologom, mogoče še kakšen navdih, da bo kdo prijavil kakšno diplomsko delo, kakšno raziskovalno delo in tako naprej. Bilo mi je pa v veselje to pripraviti. Gospod Krstulovič, pa vi ste pustili še kaj prostora za druge raziskovalce? Mogoče v tujini, pri nas verjetno ne več. No, še prostora za raziskovanje in dvoje zapuščine je, seveda. Ta osnovni popis je popis skladb, ki so končane, ki so nekje že domišljene. Ostaje seveda celo še eno področje, to so njegove osnutke za maskice, ki jih je seveda v tem delu na popisovanju zapuščine ni bilo možno preučiti do konca, tam se sicer sam najdel neki dokončani sklad, tako ki jih vidiš že na prvi pogled, da imajo lepo začetek, konec, da se jih dalo identificira, drugače tako svoje področje, ki bi ga bilo treba pogledati, če se tam še ne skriva kaj,
kar ni zajeto v tem osnovnem korpusu. Tukaj je gospod Dolgotovšin njegova korespondenca, ki jo hranimo v Nuku, je seveda pospravljena varno, ampak mislim, da je, koliko se spomnim, ne spomnim, koliko se to v bistvu gleda za potrebe, ker da se tu najde nekaj gotovih skladb, tega se še nič ni dotaknil, pa je zelo obsežna, na primer. Tako da ja, je marsikaj še za postoriti. Tudi mogoče marsikaj še za odkritje okoli življenja Frana Gerbiča. Doktor Škulj, kaj pa se je zgodilo med Franom Gerbičem in glasbeno matico potem na stare leta Frana Gerbiča? Ga imamo lahko za neko podstat, enega od temeljev, na katerem so gradili naši mlajši glasbeniki in ga potem kot nek preostanek minulega sveta potisnili v ozadje, ali je to pregrobo rečeno? Kako smo že povedali, je bil svoje ulice, svoj spomenik, tam pregledali matico. Se mi zdi, da morda je tista krivica, da se mi bili naredila, ko je prišel Kubat iz Dunaja. Kubat je bil 26 let mlajši od Gerbiča. On je bil že vodje, rodak v glasbeni matici in šolski vodje, potem pride on leta 91. In kot bo doželi vse, počistim pred seboj in sami se je bil dostali. To je bil star 25 let, se je zelezni pomeril na Dunaj, da je celo pet let. Torej, potem je bil glasbena znanost, jaz ne vem, kako je videli po Tenkovo, je Gerbič je to vse pokasilo. Morda je pa dobro povedal v Zalju z Zajcem. On tega cena malo zaleti, se pa vse proviče javno in morda zaradi tega potem bi bolj povedal tudi tem prihovalju. V zavesti slovenskih glasbenih šol pa pravzaprav ni bil nikoli pozabljen, ne, gospod Mahovič? Ne. Zavesta glasbenih šol vsako leto organizira podelitve nagrad in priznanj Frana Gerbiča. Do zdaj jih je podeljeno 77 nagradno priznanje, od tega 33 nagrad in 44 priznanj. To naslednji teden, se pravi danes teden, bo 14. zaporedoma podelitev, ker bomo podelili dve nagradi in 4 priznanja. Na razpis je javilo 16 kandidatov, tako da letos so bili izjemni kandidati. Bilo je težko izbrati prave, ampak mislim, da ta nagrada in priznanje prideta v prave roke. Torej, tri glasbenike gostimo na odru muzikologe in urednica, ki se je dolgo časa posvečala Franu Gerbiču. Mogoče, kakšen je pomen Frana Gerbiča, tudi pomen njegove osebnosti in njegovega dela za današnji čas, njegovo sporočilo? Predvsem se je z današnjo prireditvijo, z današnjim dogodkom ob stoletnici njegove smrti, Fran Gerbič zares vrnil v domačo cerkvico. Torej, v kraj, ki je ne nazadne zaradi marčevskega vremena 1917. leta pripomoral k njegovi prerani smrti. Takole bom rekla, kdaj sem sama prvič slišala za Gerbiča. Bojim se, da v osnovni šoli ne. Bojim se, da v srednji šoli tudi ne. Bojim se, da v času fakultetnega študija tudi ne. Vedela sem, da je neki študentski dom na Gerbičevi ulici. In najprej moramo mi, domačini, biti ponosni na Frana Gerbiča. Naj povem v svojo veliko žalost ali pa sramoto, če hočete, da še nikoli nisem prestopila praga njegove rojstne hiše. Samo mimo se peljem in polagam na srce, tako kot je bilo že rečeno, da se ta muzejska hiša
nekako odpre javnosti. Poglejte, ni potrebno, da imamo ohranjene njegove predmete, pisalno mizo, dovolj je že klavir, dovolj so partiture, ogromno jih je vnuku, z malo predmeti se lahko naredi čudovito muzejsko zbirko. Ob tem sem se spomnila na škotskega Shakespearea, Roberta Burnsa, ki se je rodil 100 let pred Franom Gerbičem. Nič ni bilo ohranjeno, neka beležka, par beležk, pa ima enega od največjih muzejev, ta škotski sin. Lahko rečemo, da je Gerbič, čeprav je mogoče preveč objel, kot se je prej lepo izrazil gospod Škul, pa premalo stisnil. Mislim, da je pomemben za Notranjsko, za cerknico, tako kot je pomemben Martin Krpan, ki v vsej svoji silni moči in pripovedni zgodbi govori tudi o našem značaju. Predvsem pa mislim, da mora Fran Gerbič priti ne v tiste šolske programe, ki jih pišejo na Ministrstvu za šolstvo, ampak v zavest učiteljev, pedagogov, v šole, v vrtce, moramo biti ponosni na njega in ozaveščati tiste, ki so seveda dovzetni za znanje. In Bog ne daj, da bi Notranjci šele pri 50-ih letih potem izvedeli za rojaka, za Frana Gerbiča. Torej, hočem vam to povedati, dokler ga mi sami ne bomo sprejeli, dokler se ne bomo pohvalili, da je cerknica ne nazadnje Gerbičevo mesto, tako kot je Šentjur, mesto bratov Ipavec. Torej, Gerbič je bil naš človek in moram tukaj reči, lahko rečem, da smo kot štiri telesna deteljica. Trije glasbeniki, pa ena Notranjka, malo sem jih priganjala, da je vse skupaj teklo. V bistvu smo začeli to knjigo urejati od konca proti začetku in ta zadnji dan, tik preden je šlo v tiskarno, smo našli še eno fotografijo na pobudo gospe Jožice. Dobili smo še en lep portret Frana Gerbiča. Neizmerno delo je napravil profesor Milivoj Matković in seveda tukaj ne gre brez podpore občine Cerknica, da je pristopila k tako pomembnemu založniškemu projektu. In veliko krat sem že bila gostja tako tukaj pred publiko kot v publiki in poglejte, koliko imenitnih ljudi premore naša zaprta dežela. Ampak Jan Neruda je nekje zapisal, ko je opisoval to krajinsko deželo, da je Notranjska kot čarovnik. Je začarana, ampak je to dežela, ki pa tudi očara. Mogoče je. Samo še vprašanje, katero Gerbičevo delo pa je vas, ki ste se z njim ukvarjali toliko časa, začaralo, prepričalo? Imate svoje najljubše Gerbičevo delo? Doktor Škul, vem, da ga ima. Pastirček. Spoštovani sogovorniki, najlepše se vam zahvaljujem za pogovor in vam želim veliko ustrajnega gerbičevskega duha in srca na vaši poti. Hvala lepa. Hvala. Something good.
Cenjeno občinstvo, v imenu avtorja in vseh, ki so zaslužni, da je veliko delo v velikem človeku ugledalo luč sveta, se vam najlepše zahvaljujem za obisk. Verjamem, da so se nam vsem o pogovoru porajala še nova vprašanja. Celjska Mohorjeva družba nam je zato nocoj omogočila nakup monografije Frane Gerbič 1840 do 1917 po promocijski ceni. Glasbena šola nas potem vabi še na klepet in na manjšo pogostitev in verjetno bomo takrat lahko tudi sogovornike še malo pocukali za rokav. Uradni del predstavitve monografije pa zaključujemo z glasbo, z dvema skladbama Frana Gerbiča in s pesmijo njegovega znanca iz Prage Antonina Dvoršaka med njima. V veliko veselje nam je, da bo zapel zbor Slovenske filharmonije. Poklicni zbor deluje od leta 1991 in poživlja že veliko uspehov. Lani je prejel tudi nagrado Prešernovega sklada, maja pa je na mednarodni konferenci v Parizu dosegel polnopravno članstvo v prestižnem evropskem združenju profesionalnih pevskih zborov TENSO. Osrednje umetniško poslanstvo zbora Slovenske filharmonije je izvajanje predvsem raznovrstne glasbe a cappella, kar uresničuje v vokalnem abonmaju in med drugih koncertih, ter izvajanje vokalno-instrumentalne glasbe z orkestrom Slovenske filharmonije ter z drugimi slovenskimi in tujimi orkestri. Zbor vodi eno najbolj zvenečih imen mlade generacije dirigentov, ne samo v Sloveniji, tudi po svetu, Martina Batič, danes pa bo zbor vodil njen asistent Gašper Banovec. Ljubno vabljeni na oder.
Bye.
Zum, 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 zum